Pozdravljeni. Še besedo ali dve o AEQ vajah, ki so temelj AEQ pristopa. AEQ vaje niso namenjene temu, da bi čim prej naredili čim več, čim hitreje ali pa čim močneje. Nimajo nekega, da bi rekli temu, športne podlage in namena. Njihov glavni namen je, da se z vajo učite skozi počasno, zavestno in pozorno gibanje. In pri vajah dejansko se učite opazovati, kje delate preveč, kje premalo, kje izgubite občutek, kje zadržite dihanje in kje vaš gib postane avtomatski oziroma podzavesten, drugače rečeno. Kar pomeni, da vaje vam pokažejo, seveda, če ste pri njih dovolj pozorni in poslušate navodila, razmišljate o tem, kaj slišite in poskušate vajo narediti z namenom, da bolj jasno odkrivate, kako deluje vaša senzorno-motorna povratna zanka med zavestjo in telesom in zavestjo, da skozi to počasi odkrijete, kje se vam v tej senzorno-motorni povratni zanki vmešava v gib, v dejanja, ki jih izvajate podzavest, ker navodila in vodenje pri vajah je takšno, da vedno zahteva in pričakuje, da imate čim večjo pozornost na to, kako razumeti navodilo, kako potem to razumevanje navodila spremeniti v vaše zavestno navodilo telesu in kako potem opazovati skozi povratek, skozi občutke, ki jih dobivate iz giba, iz telesa, ki se premika zaradi vašega zavestnega navodila, do katere mere je vaša zavest uspela vplivati na telo, da je telo spremenilo napetosti določenih mišičnih skupin, določene je napelo, pa skrajšalo mišice, določene mišice sprostilo, pa jih podaljšalo. In zdaj, če je vse v redu, da v vas teoretično ni senzorno-motorne amnezije ali pa zastrtosti, lahko naredite vsako navodilo, vsako vajo brez posebnih težav, jasno čutite, da je to, kar ste hoteli zavestno narediti s telesom, telo brez napak izvedlo, da dobivate jasne povratne informacije, da čutite občutek, mero, hitrost, da ne naredite ne preveč, ne premalo, da dejansko dobite nekje iz svoje notranjosti občutek, da imate dobro, plodno, zaupno in pošteno resnicoljubno sodelovanje med zavestjo in telesom. In seveda v takem telesu ni kroničnih mišičnih napetosti in ni premalo vpliva telesa na vašo zavest, da se vi ne bi zavedali, kaj delate in kako ste, kar bi vas seveda potem odpeljalo stran od kroničnih problemov, zaradi tega, ker vse neustrezne odzive, vsako neustrezno vedenje, ki bi ga opazili in občutili, bi seveda se zavedali lahko, zakaj to počnete, kakšne so posledice, če se bo to ponavljalo in zakaj je sploh prišlo do takega stanja in seveda bi lahko skozi zavest razmišljali, kakšna bo prihodnost, če se to ponavlja in dobili potem dovolj jasno analizo, da je to vedenje pametno ponavljati v določenih okoliščinah, ker boste s tem zagotovili si boljšo prihodnost, v nasprotnem primeru pa da bi bilo mogoče bolje, da to ne ponavljate več, ker se vam ne obeta nič dobrega, če boste to počeli še naslednjih nekaj tednov, mesecev ali let. In pri vaji seveda je potem lahko sicer znotraj obsega, koliko ste sposobni v določenem trenutku videti resnično stanje in sprejeti to, kar se v telesu v resnici dogaja, različno opazovati, kje se v to na videz delujočo povezavo vpliva zavesti na vaše telo in povratnih informacij iz vašega telesa do vaše zavesti vmešujejo vzorci, s katerimi ste v preteklosti potlačili, preprečili, zablokirali ali popačili
občutke, ki jih dobivate nazaj iz telesa v zavest in v bistvu dobivate popačeno informacijo, da je v telesu situacija drugačna, kot je v resnici. Posledično pa seveda zaradi tega, ker telo dojemate popačeno ali ga ne, ali zastrto, potem tudi ne morete realno oceniti, kakšno je okolje, v katerem živite, v kakšnem okolju delujete, kakšni so odnosi, v katerih ste. In seveda, bolj kot te stvari opazite med vajo, kje delujete avtomatizirano, kje zgubljate občutek, kje pretiravate, kje ste prehitri, kje v bistvu zavestno razumete navodilo, pa ga poskušate izvesti, pa dobite od telesa nekaj čisto drugega, kot dodajate navodila nekom, ki vas ne razume najbolj dobro ali pa vas noče razumeti, ker pač ne mara biti z vami in vi mu poskušate razložiti, kaj naj naredi in kako naj to naredi, in pričakujete tudi tak povraten odziv, v resnici se pa zgodi nekaj čisto drugega in ste potem lahko seveda upravičeno jezni, razočarani ali pa užaljeni, ker se do vas tako vede, in podobno se dostikrat zavest tudi vede do telesa, ker enostavno ne razume, kaj telesu ni jasen, zakaj ne more tega giba, ki je sam po sebi tako enostaven in teoretično na zavestni ravni nič posebnega izvesti, tako kot bi bilo treba. Seveda, bolj kot to opazite, bolj se lahko zavedate pomanjkljivosti v notranji komunikaciji znotraj vas in lažje potem se zavedate, koliko je pomembno, da to izboljšate, in na ta način se seveda lažje vlagate tako čas kot pozornost v izboljševanje komunikacije med vašo zavestjo in med vašim telesom in na tak način postopoma zmanjšujete senzorno-motorno amnezijo in zastrtost, kar pomeni, da vaša zavest postopoma bolj čuti, kaj dela vaše telo, kako to počne in kakšna je cena, ki jo plačujete za to, in seveda tudi posledično preko telesa vedno bolj čutite, kako okolica vpliva na vas in kako vi vplivate na okolico, z manj amnezije, z manj zastrtosti, z manj iluzije, ker vam pa odpira oči, odpira in omogoča, da si vedno pogosteje postavite prava vprašanja in na prava vprašanja seveda veliko pogosteje dobite prave odgovore, kot pa če pravih vprašanj niti ne postavljate, ker ne čutite sebe, niti ne čutite drugih ljudi ali okolja, v katerem živite, ki pa ima seveda primaren vpliv na to, kako ste in zakaj ste tako, kot ste. In bolj kot čutite svoje telo, več imate možnosti, da ga uporabljate bolj pravilno, bolj učinkovito in z manj nepotrebne napetosti, ter posledično vedno bolj čutite tudi vse okoli vas, kaj vpliva na vaše telo, da ste neučinkoviti, napeti ali pa nezadovoljni in nezdravi, ker vedno je nezdravo telo, nezdrav nezdravi odnosi posledica nezdravega okolja, v katerem to telo, ta in ta podzavest preživita dovolj časa, da je vpliv okolja dovolj močen, da se spremeni naša notranjost, brez da bi se tega zavedali, ali pa se tega ne smemo zavedati, ali pa se tega nočemo zavedati. In tukaj je tudi pomemben del hitrost, oziroma čas, ki ga je potrebno vložiti, da do tega pride, in zaradi tega je tudi IQ počasnejši oziroma ne omogoča hitrih sprememb, ravno zaradi tega, ker je v celoten proces spremembe kot glavni postulat te spremembe postavljeno telo, ki je že samo po sebi veliko bolj počasno pri spreminjanju od naše zavesti. Zraven imamo pa seveda še okolje, ki je pogosto še počasnejše od telesa pri spremembi, taki, da je dejansko sprememba dovolj globoka, da obstane, da ni samo površinska, začasna za nekaj dni, pa je pa spet vse tako kot prej. In zraven je seveda tudi še najpočasnejši del, ki se najtežje in najpočasneje spreminja, in to je podzavest. In zaradi tega je logično dejstvo, da je celostna sprememba pač nažalost počasnejša od razumevanja, ker glava lahko razume razlago hitro, lahko tudi včasih zelo hitro,
telo pa podzavest in okolje se pa spreminjajo bistveno počasneje in zato pravi, ko ni dovolj, da samo nekaj razumemo, da razumemo, kaj je narobe, ampak je potrebno to, ko enkrat razumemo, kaj je narobe, ponotranjiti, bi lahko rekli, in je potrebno večkrat počasi in dovolj natančno zaznati razliko med starim in novim načinom. In hkrati v bistvu ta nov način ne sme biti toliko drugačen, toliko večji, toliko spremenjen od starega, da bi bila razlika prevelika, zaradi tega, ker takrat telo to spremembo dojame kot nevarnost in če jo on dojame kot nevarnost, potem vam nekaj časa lahko pomaga močna volja, dolgoročno pa bo telo spet vas prestavilo v prejšnje stanje, ki je bilo manj nevarno od nove nevarnosti prehitre spremembe in ravno zaradi tega se ta celostna sprememba ne zgodi z nekim velikim uvidom, čeprav si ga vsi tako želimo, da nam se posveti in da rečemo, zdaj pa razumem in od zdaj naprej bo vse popolnoma drugače. To je sicer zelo krasno in v filmih tudi dobro izgleda, a v resnici je to dolgoročno neobstojno stanje, ker enostavno hitre spremembe pri večjih masah, tako kot je recimo telo, fizikalno ne pridejo skozi, brez da ne pride do razpada, do zloma, do poškodbe, do obupanja oziroma od vračanja nazaj na staro pot. Ampak tako spoznanje, celostno spoznanje, na katerega vodi in na katerem sloni AEQ, se zgodi takrat, ko najprej zaradi nižje SMA pa SMZ začutite majhen znak, da ste se spremenili. Posledično seveda boste tudi začutili tudi pravočasno dovolj majhen znak, da greste nazaj v star vzorec, in ker je ta sprememba relativno majhna, ne potrebujete ne vem koliko velike energije in časa, da preprečite, da zdrsnete v star vzorec nazaj ali pa da ohranite to, da nadaljujete v majhno spremembo, v nov vzorec, ki ga pa potem seveda s časom počasi povečujete in postopoma potrpežljivo in vztrajno se naredi med starim vzorcem pa novim vzorcem toliko velika razlika, do katere ne pridete čez noč, da jo telo to razliko več ne dojame kot nevarnost, ampak kot izboljšavo in takrat v bistvu se vam odleže, lahko upočasnite, morate upočasniti, lahko izdihnete, lahko ohranite dovolj dober občutek, kaj delam in zakaj delam tako, kot delam, da ohranite primerno dozo spremembe, da ne greste v preveč ali v premalo, kar seveda zahteva višjo čustveno zrelost in odraslo vedenje, da ne greste v nadebudno, utopično, naivno ali pa nepremišljeno v preveč, ker sem zato, če imate dober namen ali pa veliko potrebo, da se nekaj izboljša, še ne pomeni, da se v resnici to tudi bo izboljšalo in da bo ostalo tako, običajno je ravno obratno in takrat v bistvu lažje in postopoma spreminjate vaše vedenje, nekaj poveste drugače kot prej, nekje ste bolj aktivni, nekje ste manj aktivni, nekje prej začnete, nekje prej zaključite, definitivno pa sebi in drugim jasneje postavljate mejo in na tak način postavljate tudi mejo kroničnim problemom. Ker AEQ kot celota ne uči uporabnika samo, kako se težave znebi, v bistvu ga uči, da se težave ne sme znebiti, ker na tak način ne bo prišel do izvira problema in če ne bo prišel do vzroka izvira problema, se mu bo težava, ki se bo sicer lahko začasno znebil, vrnila nazaj v drugem času ali pa v drugi obliki. AEQ vas uči, da začnete razumeti, zakaj ta težava sploh nastane ali pa je nastala v preteklosti, pa se to pol ponavlja kot zaščitni vzorec, zakaj se kar naprej vrača in zakaj je potrebno postopoma s pravo dozo spremeniti način uporabe telesa, dihanja, zavesti, uporabe okolja, vpliva na okolje, postavljanja mej, dela, počitka in odnosov in na tak način
pravi, kuju telo in okolico uporabljamo kot učitelja in na tak način bolečina, težava ali bolezen postane podatek in na tak način lažje določimo, kakšen ritem je primeren, odnose začnemo uporabljati kot ogledalo svoje notranjosti in našega vpliva na druge, in seveda se globoko zavedamo tega, da edina oseba, ki jo lahko celostno spremenimo, smo mi sami in na tak način je potrebno vedno gledati, kaj jaz počnem takšnega, da se mi stvari kronično ponavljajo in kako bi moral jaz in do kje, koliko stvari spremeniti, da se bojo te kronične težave začele počasi obračati v drugo smer in postopoma se omilile, zmanjšale, omilile ali pa odpravile in tako seveda dobimo možnost, da ne živimo samo iz avtomatskega ponavljanja nekega starega vzorca ali vzorcev, ampak začnemo živeti vedno bolj zavestno, odraslo in učinkovito uporabljati sebe. Najprej skozi AIKU vaje, potem pa vedno bolj v vsakodnevnem življenju. Hvala lepa.